Nastavak od da bi spekla kruh ali piškot, to je plod dolgoletnega nastajanja in morda nekje tudi izbor, ali niti ni konkretno izbor, kajti v mojem vodnjaku še vedno žubori in še imam recimo poljube, letve, srčke, tako da ni izključeno, da bo še kaj. No, res je, da ste nam takrat na zadnje obljubili, da se še lahko nadejamo vaših stvaritev. Pa vendarle, kaj je tisto, kar vas je gnalo naprej do druge knjige? Verjetno je največ to v tem bilo, da zadostim samo sebi, da pustim svojemu kraju, svojim ljudem nekaj lepega, nekaj dragega, da rečem celo nekaj dragocenega, kajti tudi to ustvarjanje je prav gotovo dragocenost. Kako bi vi sami na kratko predstavili svojo pesniško zbirko Bršljanka? Kakšne pesmi je po vašem najti v njej? Ja, tukaj bi ponovila besede, ki jih je rekel moj lektor Rado Palir, da so pesmi razdeljene v 7 sklopov, mislim. Za svojimi besedami pa bi svoje pesmi, bi rekla, ocenila, kot da so kot mavrica na nebo vseh barv. Smiselno pa bilo, bi dodati morda še kakšno temno. No, gospa Ivanka, povejte, odkud pa pravzaprav ideja za naslov? Zakaj ravno Bršljanka? Ko sem pač iskala nekje naslov, sem obohovala med dvema primerkama. Ampak, ker sem praktično ugotovila, da sem vse skozi nekako tesno povezana z bršljanjem. In včasih se mi zdi, da sem sama listič bršljanja, ki mi govori, recimo, splača še živeti, vztrajiti je treba, kljub raznim težavam in tako dalje. Sem se odločila, druga ne more biti kot bršljanka. Pismo, v katerem ste mi poslali pesem z naslovom Pisalo. Zdaj le bom prebrala delček te pesmi. Kako me vedno k tebi vleče, kako me v skušnjave vabi in mi nudi morje neizmerne sreče. Nalivno moje ti pero, kako si zasvojilo mojo dušo. Včasih prav brez vzroka moja roka te zajame in piše, piše, še in še. Da od začutenja strmim, takrat sama sebi zadostim. Napisalo je za vas medij, s katerim svoje občutenja nekako zlijete na papir. Menda pa imate še posebej spoštujoč odnos do nalivnih peres. Ja, res je. Do nalivnih peres imam poseben odnos in moram priznati, da mi je še tudi danes nalivno pero kot ikona mojega življenja, bi rekla, kot tretja svetinja. Včasih se samo sebe sprašujem le zakaj, ampak dejstvo je, da mi je nalivno pero veliko več kot kuli. Čeprav pa sem nekje v zadnjem času potem tudi jaz prišla pa na kulije, ker se mi zdi, da je pa ne bolj hitro in bolj praktično. Drugače pa res še od sedaj imam eno spoštovanje do teh nalivnih peres. Torej so v vas nekakšne nostalgične čustva do nalivnih peres? Vsekakor. No, kaj pravzaprav, Ivanka, vi s svojimi pesmimi želite nekako sporočiti bralcem? Kaj je tisto, kar jim želite pokloniti z njimi? Ja, mogoče sem deček tega že povedala. Želim povedati v tej knjigi oziroma z besedili, da je kljub vsemu življenje lepo in da se splača živeti. Lepo, samo videti moramo, najti moramo tisto svetlo iskrico, za katero se splača želiti. Ivanka, si vi morda po tihem želite ali celo upate, da bi po vaših literarnih stopinjah stopil tudi kdo od vaših potomcev? Ja, zdaj bi rekla, ne morem upati, niti ne smem želeti. Moram celo priznati, seveda, da mrsi kdo tudi reče, no jo, na otroče, kot je ste pesnice tam piše, ne. Vsedi smo literati in poeti, recimo, ne. Da smo malo mogoče tako malo, ampak če pa, bom pa toliko bolj vesela, da se bo to. Boste pa tudi veseli in jih pri tem izkupujeli. No, morda bo pa... Na kaj ste merili s pesmijo zadnja pesem?
Ja, zadnja pesem je pač zadnja z naslovom Zadnja. Ustvarila sem jo nedavno nazaj. Zdaj vsega tukaj le skoraj ne bi razlagala zakaj. Res pa je, da imam spravljeno tudi prvo, ki je v uromanelem zvezku starem več kot pol stoletja. Ki pa nima naslova prva. Ivanka, morda veste, koliko je stara ta prva pesem, ki nima naslova prva? Ja, sem rekla, več kot 50 let. Več kot 50 let. No, pa imata tale zadnja z naslovom Zadnja in tista prva morda kaj skupnega. Bi rekla, da, kaj ti? Vedno se nekaj vleče, vedno je nekaj svetlega, nekaj je vedno, kar ostaja in o čemer lahko pišeš. Ivanka, si boste sedaj, ko je pod streho vaša druga knjiga, morda vzeli literarni dopust? Verjetno me bo zopet pisalo kuli ali narivno pelo, pero, zopet pritegnilo vas k sebi. Moram pa priznati, da sem se lotila precej obširnega dela. To ni poetika, ampak je nekje proza. Niti ne zahteva moje domišljije, ampak sem se lotila nekako popisovanja, opisovanja dogodkov, krajevno seveda. Ampak to zahteva precej dela, kajti to ne moram jaz posoje nekaj filozofirati, ampak moram na terenu zbirati podatke, da je to tako, kot je bilo. To imam, res je, da sem že precej v tem smislu naredila, nekaj mi še pa kar čaka. Kdaj pa predvidevate, da boste to delo dokončali? Ja, tukaj le moram pohvaliti, ja, predvsem moje pisarke, ki mi stojijo ob strani, kot sem že prej rekla, da jaz sem malo primitivna, ne vse napisalo. Potem seveda nucam te tipkalne usluge, kar imam pokrito, hvala že sedaj. Sem praktično že tako daleč, recimo, da se malo pohvalim, da sem že mogla dvakrat uvod popraviti in dopolniti, da bo vse v sklopu s tem nekaj pač nastaja. Zdaj bi rekla, kdaj bo pa išla, ne morem reči, koliko bodo kaj recimo pihali vetrovi. Dobro, da upam, da me boste tudi takrat najeli za voditeljico literarnega večera. Pa veliko tudi nastopate, predvsem v domačem kraju ste nepogrešljiv člen kulturnega dogajanja. Je morda za vami ali pa pred vami kakšen pomembnejši nastop, morda izven domačega kraja? Ja, res je, da nekje mi je dano, da tudi svoja dela nastopam, recitiram. Zdaj ne bi kar naštela, ne bi mogla skor našteti vseh krajev, sem tako na jugu, na severu, pač nekje kar že po velikih krajih Slovenije. Vendar ste me vprašali, ali... Če je morda pred vami kakšen pomembnejši nastop, ki je? Veda, če temeljito premislim, mislim, da imajo vsi nastopi enako težo, kajti nekje vsi smo ljudje. Vsak nastop zahteva, bi rekla, retoriko. Pripravljenost, spoštovanje, neko inteligenco, aj ti ne moraš kar tako iti, pa kar nekaj nastopa. No, pa jaz sem pa vendarle slišala, da boste nastopili tudi v Cankarjevem domu. Ja, to je pa res in sicer v Cankarjevem domu, v dvorani Lili Novi in sicer se bo ta moj nastop odvil koncem septembra. V septembru pa mislim, kakor že imamo nekaj dogovoreno, da bom zopet nastopala na slavnostni akademiji. Mogoče malo napačno, ne, bi rekla od tega, češ pomemben nastop. Sem že rekla, vsi ljudje smo, vsi smo upravičeni do neke kvalitete. Mogoče je potem ti slavnostno od število udeležencev, ne.